Prvotno načelo je bilo načelo solidarnosti, se pravi, da bi vsi prebivalci tega vodnega območja, vodnega sistema B, plačevali enako, predvsem gre za to, da bi bila končna cena za uporabnika enaka. Samo klorira se zaenkrat, na srečo še vedno, samo klorira in tudi vsak, ki je priključen na javni vodovod, lahko brez problema to vodo v vsakem času pije. Tu se nahajajo vakum črpalke, s katerimi ustvarjamo podtlak, s pomočjo katerega se voda iz malih vodnjakov pretaka v centralni vodnjak vodnega vira Črnske meje in odkoder jih potem črpamo v vodovodni sistem.